predstavljamo vozilo Ford Ka z 24.000 preloženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec je brez korozije in poškodb, zadaj levo z meter blažilnik v odličnem stanju, zadnja oprema nepoškodovana, zadaj desno z meter blažilnik, tehnično brezhibno. Posoda za gorivo je nepoškodovana, spredaj levo roka, končnik, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju, spredaj desno roka, končnik, manšeta ter zmetenje, tehnično brezhibno. Odbijalec spredaj ima manjšo praskico, platišče spredaj levo je nepoškodovano, pneumatika pa ima 9 mm profila, prak na levi strani nepoškodovan, platišče da je levo nepoškodovano, pneumatika pa ima 8 mm profila, zadnji odbijač nepoškodovan, platišče za desno nepoškodovano, pneumatika pa ima 8 mm profila. Prak na desni strani je nepoškodovan. Platišče spredaj desno nepoškodovano, pneumatika pa ima 7 mm profila.